Na novinarski konferenci sta Boštjan Gorjup, predsednik Gospodarske zbornice Slovenije, in generalna direktorica magistra Sonja Šmuc podrobneje predstavila stališča gospodarstva o zahtevah po višjih plačah v večjem delu javnega sektorja. Gospodarstvo skupaj s sindikati iz zasebnega sektorja v vseh teh letih se poskušamo držati teh standardov, dodana vrednost, dvig plač in seveda tudi naša zaveza po povečevanju deleža razvoja, ki nam bo omogočil seveda povečevanje dodane vrednosti tudi v prihodnosti, in seveda si želimo podobnih standardov v razgovorih tudi med sindikati javnega sektorja ter vlado. Več kot 200 predstavnikov slovenskih in srbskih podjetij se je udeležilo poslovnega foruma ob 4. skupnem zasedanju vlad Republike Slovenije in Republike Srbije. Udeležence foruma so nagovorili predsednika skupščin obeh gospodarskih zbornic ter predsednik vlade Republike Slovenije dr. Miro Cerar in magistra Ana Brnabić, predsednica vlade Republike Srbije, ki se je vpisalo tudi v knjigo častnih gostov GZS. Makroekonomska situacija v obeh državah je dobra, bančni, finančni sistem je zdrav. Na 5 poslovnih panelih, ki so se jih udeležili tudi nekateri ministri in državni sekretarji obeh držav, so razpravljali o možnostih krepitve sodelovanja ter priložnostih za skupne projekte. Več kot 50 udeležencev se je udeležilo poslovnega dogodka, namenjenega širitvi poslovanja z Bangladešem. Gostje so predstavili zakonodajni okvir in poslovne priložnosti za slovenska podjetja pri zaposlovanju deficitarne kvalificirane delovne sile iz Bangladeša. This event, I think, will see a positive momentum in the trade between Bangladesh and Slovenia. V sklopu programa poslovnih srečanj Britansko-slovenske gospodarske zbornice je v sodelovanju z javno agencijo Spirit Slovenija in Avtomobilskim grozdom Slovenije ter v soorganizaciji Gospodarske zbornice Slovenije potekala poslovna konferenca o vplivu digitalizacije na prihodnost avtomobilske industrije. We are in the middle of a revolution and the world will change very, very fast. Na drugi seji zbora članov strateškega razvojno-inovacijskega partnerstva Materiali kot končni produkti so bile predstavljene aktivnosti prve in druge faze SRIP-a MATPRO ter načrt prihodnjih aktivnosti po posameznih fokusnih področjih na področju napovedovanja kompetenc in razvoja zaposlenih, trajnostnega delovanja in internacionalizacije. MATPRO mislimo, da je primer dobre prakse. Grejo v smeri, kot smo jo začrtali. Na tematski delavnici v sklopu Digitalne akademije so govorili o blockchainu oziroma blokovni verigi. Strokovnjaki so podjetnikom predstavili tehnologijo blokovnih verig in kriptovalut, komercialno uporabo blokovnih verig ter spregovorili še o blokovnih verigah in internetu stvari. Najprej morajo biti pozorni na to, da pravzaprav ločijo to modo kriptovalut od blokovnih verig. Ker blokovne verige so ena obetajoča tehnologija, te kriptovalute so pa na en način, kot vemo, borza, špekulacija. Letošnja podelitev priznanj odličnim pekovskim izdelkom je potekala v Slovenskem etnografskem muzeju in tako povezala tradicijo in sodobnost. Priznanje za doseženo odlično kakovost kruha, pekovskega in finega pekovskega peciva ter testenin, ki jih podeljuje GZS, Zbornica kmetijskih in živilskih podjetij, je prejelo 141 izdelkov. Prava priznanja dobivamo potem na trgih, na tujih in domačih trgih, kjer seveda kupci nam to tudi priznavajo in seveda zaradi tega še z večjim veseljem razvijamo nove proizvode.